Drage gledalke, dragi gledalci, pozdravljeni v Paradi plesa, še vedno edini vdaj v plesu na slovenskih televizijah. Danes vas vabim v družbo dveh deklet, ki študirata na Alma Mater Europea. Lea Gabert-Curan, kar študira fizioterapijo, Zarja Ferlinc pa jazz ples na Akademiji za ples. Ampak dekleti, zakaj sploh plesati? Plesati zato, da se napolnim za življenjsko energijo. Plešem zato, ker me ples veseli, osrečuje in izpolnjuje. In kliče me en lep plesni pozdrav, Zari Ferlinc, Žarja, živjo. Zdravo. Nekako sem gledala tvoj kurikulum in napisala si, da si pravzaprav začela plesati zaradi Nataše Atlas, ki jo je poslušala tvoja mati. Ja. Potem bi predvidevala, da bi se priključila oziroma da je plesala orientalski ples, pa temu ni bilo tako, ne? Ja, v bistvu v Mariboru na začetku niti ni bilo tako orientalskega plesa, pa nekak sva z mamo, ko sva šli gledati, ki bi plesala, sva se najprej tak za pingi odločili pri 5 letih, potem pa sem tako v osnovni šoli pri Barbari Plečko Obračkal plesala, potem pa sva spet šli malo produkcije gledati tam v 6. razredu, nekje to je bilo pri mojih 11 letih. In takrat sem se odločila, da bom plesala pri Muni Lorenčič jazz balet na plesni izbi Maribor. Tisto mi je bilo najbolj všeč, najbolj tak modern, malo tehnike, zanimivo se mi je zdelo, preprosto, ja. Je mama tvoja večna spremljevalka pri tvojih plesnih odločitvah in tudi odločitvah v življenju? Ja, nasploh je moja spremljevalka pri vseh odločitvah, ja. Ful jo imam rada, ful skrbi za mene, res dobro svetuje in res ji zaupam. Je ona tudi svetovala, da odideš študirati ples na Akademijo za ples Alma Mater Europea? Ja, v bistvu nekako to sem tudi jaz razmišljala v tej smeri. Sem še malo akademije v tujini gledala, ampak pol na koncu sem se odločila, da bom kar tu v Sloveniji ostala. In ja, ona mi je pomagala pri teh odločitvah in preizkušanju, me je spremljala na audicije, tako dalje. Zakaj jazz ples? Zakaj si se odločila za to plesno smer? Najbolj sem doma v tej smeri. Tako kot sem rekla, od 6. razreda pač to tekmovalno bolj plešem. Sodobni ples sem tudi sicer plesala, mislim še, ampak najbolj sem doma v tem, najbolj fajn mi je, najbolj mi dušo zapolni. Torej boš postala plesavka, tako z uradno diplomo. Je to bila tudi tvoja želja od nekdaj ali se je to razvijalo postopoma? Povejva, da si zdaj le stara 19 let in verjetno bo še kar nekaj odločitev v življenju prišlo. Še sprejela bom kar nekaj odločitev, ampak pa tudi zdaj so se spreminjale še te odločitve. V bistvu, takrat, ko sem se vpisala k Moni, potem se je ta želja vedno bolj večala, vedno več sem trenirala in v bistvu sem kar hitro ugotovila, tak v 7. razredu sem bila tak, jaz bom plesala za poklic, to bo to, ampak takrat sem imela še dolgo pot do takrat, zdaj pa se vedno bolj, ko sem v srednjo šolo prišla, se je vedno bolj nekako odvijalo v to smer. In zdaj sem tukaj. Si tukaj. In kakšna pa je vizija tvoja? Kaj si želiš pravzaprav? In kakšne misliš, da so realne možnosti tvoje želja? Ja, v bistvu zdaj za ta 3 leta, kaj bom na študijo, čim več bom posvetila treniranju, plesanju, hodila bom na klase, mogoče tudi kakšne predstave, kakšne audicije bom delala. Zdaj sem se celo nekaj pogovarjala, da bi učila. To se sicer še ni nič tak zdaj jasno z tega, ampak se nekaj plete v tej smeri. Čutiš v sebi tudi pedagoško željico? Ja, v bistvu, preden sem hodila biti plesalka, sem hodila biti učiteljica, tako da to že od malega je nekako v meni. Res imam rada, imam otroke, rada predajam znanje, sploh pa plesno znanje. Včasih sem malo nadomeščala kakšne treninge in mi je res to, mi je to. To preprosto čutim, vem že od nekdaj, to bi rada delala in se vidim res v smeri koreografa, trenerja. Si pa tudi malo koreografsko navdahnjena, ne? Ja, ja. Kar nekaj imaš, da rečeva, kako rečeva, koreografiji, nekaj koreografiji, pisov na solov, na zalogi. Kaj te inspirira? Inspirira najbolj v bistvu moja čustva, moje poglede na svet.
kakšne dobre glasbe, to me, ko povežem s čustvi, najbolj me to inspirira. Mogoče tudi kakšni dogodki v mojem življenju ali pa ko spremljam, ne vem, sorodnike, prijateljice, malo povezujem samo s sabo, res skozi čustva jaz potem v bistvu ustvarjam. Dosti krat najprej improviziram, potem začutim glasbo in na koncu nastane neka koreografija. Zarja, kje se vidiš v slovenskem plesnem prostoru? Vidim se v bistvu kot zaželena koreografinja, potem kasneje. Tudi kot neka trenerka, rada bi res popeljala moje učence visoko. Tako pravijo, da dober trener je tisti, ki ga učenci potem presežejo. To bi rada jaz dosegla, v bistvu. Se pravi, če bi te na novo predstavila, bi rekla potem pedagoginja, koreografinja, plesalka v tem vrstnem redu ali kako drugače? Ja, mislim, najprej bi še par let plesala, se bolj samo sebi posvetila, potem pa definitivno šla bolj v tiste vode trenerja, da jaz predavam znanje. No. Kje pa misliš, je slovenski ples? Kako ga ti doživljaš tako na splošno? Kaj recimo poznaš? Kakšno je tvoje mnenje o slovenskem plesu? Pa slovenski ples v bistvu zadnjih par let se dosti bolj razvija, to moram priznati. Ampak takrat, ko sem jaz začela, je pa bilo še bolj bogo, no, vsaj v teh mojih vodah. Vem, da je bilo ful malo klasov še takrat, zdaj pa je vedno več, zdaj tudi v Mariboru nekaj, malo več je že. No, tako da razvija se bolj počasi kot drugod po svetu, ampak nekako nam uspeva, pa smo posebni, v bistvu nas je malo, ne? Sej, to je tudi razlog, ampak zato tudi hitreje postaneš opažen, kar je prednost. Ne moreš skriti, da prihajaš štajerskega konca, nikakor. Zdaj se boš preselila tudi v Ljubljano, oziroma boš postala Ljubljančanka. Te kaj strah na zelencov? ne bi rekla, da me je ravno strah. Ampak ne, veselim se tega obdobja, res se zelo veselim. Vem pa, da se bom počutila malo drugačno, sploh zaradi jezika in sploh, ker bom spoznavala nove ljudi. Drugače bo, ampak se veselim spremembe. Rada si drugačna, ne? Tudi tale tvoja naglavna oprava prikazuje, pokaže, da si malo drugačna. Zakaj je ta modra barva v vseh njenih lepih odtenkih? Pa tak, zdaj sem pobarvala približno 2 leti in takrat nekak sem opazila na internetu modra barva, lasje in sem bila tako, wow, to je bilo še v bistvu pred Billie Eilish. Potem pa se še ona pobarvala in pol so bili ljudje tako, wow, in jaz sem že takrat bila pobarvana. Nasploh tak dobra kombinacija mi je, dober način, da izstopaš malo, tudi v plesnem svetu je treba malo izstopati, da te opazijo, ker vsi imajo tehniko, vsi znajo, vsi imajo neke prednosti in moraš najti tisto nekaj svojega, ne. Tako da, če to pomaga meni, ni nič slabega. Ampak to je del tebe, to je zdaj že čisto normalno, ne? Ni zdaj, da bi počutila se drugače. Ne, sploh se ne počutim drugačno več, tudi ne opazim več, če me kdo na ulici tako pogleda, ljudje okoli mene pa so tako že navajeni. Tako da, to je zdaj del mene, to sem jaz. Je bila kdaj opcija B študirati kaj drugega kot ples? Kaj te zanima še poleg plesa? Zanima me v bistvu razredni pouk, pedagogika v tej smeri. Mogoče bom še kdaj šla to študirati, odvisno, kam se bo zdaj razvila ta 3 leta, kaj mi bojo pač pokazala, dala. Ampak vedno je dobro imeti neki B plan, jaz mislim. Ampak zaenkrat sem v plesu, smo tukaj, ampak drugače pa pedagoške vode. Ja. Si človek, ki načrtuje ali pustiš, da življenje obrne po svoje? Rada imam določeno, načrtovano tako to bližnjo prihodnost. Rada vem, kaj bom delala drugi dan, rada se zorganiziram, da čim bolj zapolnim dan, čim več treningov, tako se počutim zapolnjeno. Ampak tako za, ne vem, nekaj časa naprej pa rada pustim odprto, ker mislim, da lahko dosti več priložnosti tako dobim. Je prostočasna dejavnost samo ples? V bistvu, ja. V bistvu je samo to. Popoldnevi so samo treningi. Ampak če pa imam kdaj kakšen prosti čas večer, mogoče, če ni kakaj dan, mogoče v počitnicah, tak
Rada slikam, rada se družim s fantom, s družino, rada sem zelo, sem rada v naravi. Včasih rabim tudi malo časa za sebe. Če sem dosti na tekmah, tako na stopih, pol malo preveč rata rabim, malo, da se odmaknem. Ampak ja, večino časa pa res plešem. Ja. Je ples tisti alfa in omega tvojega življenja. Yeah. Prosila sem te, da nam prineseš nekaj, kar te spremlja, kar te... Mm-hmm. Prinesla sem nekaj roza, obesek. Aha. Ja, prinesla sem obesek, ki sem ga dobila tam pri 7-8 letih. Na tvojih začetkih pravzaprav, tako je že malo bolj resnih, a ne? Ja, nam je pa ta Barbara dala to za spomin, v bistvu za prvo plesno skupino, Sončki smo se imenovali. In to nas v bistvu še zdaj, mislim, mene spremljajo Sončki vse posod. Res se mi zdi, kot da vse posod vidim samo Sončke že od nekdaj in to mi je tako zanimivo. No. In ima posebno mesto v mojem srcu, ta skupina in ta obesek. In... Kje pa ga imaš, ta obesek doma, ki je v sobi? Na steni. Na steni je. Ja. In pride s tabo zdaj v Ljubljano? Ja, mislim, da. Da bo kar prišel, ja. Ja. Zarja, si optimistični človek v življenju? Ja, za sebe bi rekla, da sem zelo optimistična. Res rada vidim pozitivno plat sveta nasploh. Tudi, ko pride do kakšnih težav, se hitro znajdem ven iz tega, ker ravno zaradi tega optimizma. Pa moja mama je zelo optimistično naravnana, tako da tudi imam malo po njej to. Ampak ja, optimizem je dobra stvar, se mi zdi. Se strinjam, sploh v današnjih časih. Zarja, hvala, ker si bila gostja v Daj. Rada plesa in srečno na Alma Mater. Hvala, hvala vam. To je bila Zarja Ferlin s svojim roza pozitivnim obeskom in pozitivno naravnanostjo. Zdaj le prihajajo naši oglaševalci, potem pa pripleše Lea Urankar Gabrc. Oglaševalci so odplesali, zdaj le pa bo priplesala Lea Urankar Gabrc. Živjo, Lea. Živjo. Pravzaprav si skoraj da Zarina sošolka. Nisi na akademiji za ples, si pa na Alma Mater Europea, študiraš fizioterapijo. Zakaj ne ples? Najprej sem si želela študirati medicino, želela sem delati v zdravstvu, pomagati ljudem, potem pa sem se vseeno odločila za fizioterapijo. Trenutno v bistvu zaključujem študij, vedno sem pa tako z enim očesom spremljala to akademijo za plesno. Uh-huh. Vse fizioterapija je zelo, zelo povezana, ne, tudi z plesavci. Koliko se sploh plesavci zavedajo svojega telesa, takrat najbrž, ko pride do poškodbe, do bolečine? Ja, mislim, da veliko krat šele prepozno, potem, ko je že potrebno ukrepati, poiščejo pomoč, tako da tega je po mojem mnenju še premalo. No. Uh-huh. Kako je ples priplesal v tvoje življenje? Vendarle nisi fizioterapevtka, si zdajle, ampak bila si oziroma si plesavka in pedagoginja. Tako, imam v bistvu kar veliko plesno širino. S plesom sem se začela ukvarjati že pri 5 letih. Najprej sem postala mažoretka, v bistvu twirling plesavka. Tako. Potem sem v bistvu šla v te hip-hop vode, začela sem pri plesni šoli samba. In potem kasneje sem v bistvu zaradi teh plesnih čevljcev, plesnih oblek, ki sem jih videla na deklicah, želela pač plesati tudi latinsko-ameriške in standardne plese. In si jih tudi kar nekaj časa plesala, ne? Tako, 7-8 let. Sprva smo želeli seveda rekreativno, potem pa se to prelevilo v vsakodnevne treninge, mednarodne tekme, treninge v Ljubljani, Udinah, Italiji. Tako da v bistvu potem smo začeli zaresno. Uh-huh. Ampak zakaj si nehala? Kaj je bil vzrok? Soplesalec? Tako, zamenjala sem v bistvu 3 plesavce, v večini primerov zato, ker se pač sem želela več, nisem želela plesati samo rekreativno, želela sem se tekmovati, postala sem tudi zahtevnejša. Z zadnjim plesavcem pa v bistvu sva najena pota sva se razšla in potem nismo našli več ustreznega. No, seveda so bili na voljo, ampak... niso nam ustrezali, tako da smo potem zaključili plesno kariero. In si ugotovila, da je najbolje, da si zaupaš sama sebi. Tako. Zdaj le si del plesne dimenzije. Koliko časa že?
Že 8 let. Ja, poučujem. Tam poučuješ, ne? Tako, otroke vse od 2-3 pa do 16. leta. Se pravi, tiste ta najmanjše, plesni vrtec, ki v bistvu spoznavajo ples skozi igro, predšolske otroke in potem šolske otroke vse do 16. leta. Kaj poučuješ točno? V bistvu hip-hop. Aha. Ja, hip-hop, tudi taki pop, malo tudi latino, v bistvu, ampak predvsem hip-hop, no. To zato, ker je nekako trend, popularnost ali iz kakšnega drugega vzgiba? Moja sestra je v teh vodah, tako da me je tudi ona potegnila kasneje, ko sem v bistvu zaključila z latinsko-ameriški standardnimi plesi, me je ona potegnila v te vode jazz, baleta, hip-hopa, tudi disco-dansa. Nekaj časa sem tudi sama tekmovala in plesala v tem, no potem pa sem prešaltala v te učiteljske vode. Ja. Uh-huh. Te zanima pedagogija, očitno, a ne? Ja. Kako se počutiš kot pedagoginja? Kaj meniš je dan današnji? Bom kar takole vprašala. Zdi se mi, da ni enostavno biti pedagog v današnjem času. No? Ni. Jaz v bistvu svoje plesalce kličem moje otroci. Zato, ker pač so moji otroci, jaz sem na treningih ta najmlajšim njihova mama, ta starejšim prijateljica, terapevtka, vse. Mislim, da ni enostavno zlasti v teh modernih časih, kjer mislim, da se veliko več starši vmešujejo v ta proces. Proces dela, ja, ne? Ja. So plesalci že tudi pedagogi, koreografi in plesalci skoraj, da, ne? Ja. Kako rešuješ ta odnos in ta de facto problem? Nisi edina, ki na paradinem stolu tole na glas pove, da so pravzaprav starši posebna zvrsta, ne? Tako. Jaz se spomnim, ko sem še jaz plesala, tekmovala, smo imeli neko spoštovanje do učiteljev, trenerjev, mogoče tudi straho spoštovanje. Dan danes pa opažam, da recimo na treningu otroku rečeš samo, ne vem, naj se bolj potrudi, naj da več od sebe in ga naslednji teden več ne bo, ker so ga starši izpisali. Ne? Mislim, da je to kar velik problem, no. Takšna odkrita užaljenost, ja. Pa vendarle brez dela ni rezultatov. Tako. Pripravljaš te svoje varovance tudi na tekmovanja? Za enkrat tekmovalcev še nimam. Imamo pa dve zaključni produkciji. Seveda prejšnje leto jih nismo imeli, ampak sem tudi takrat v bistvu vodah te koreografinje. Tako da pripravljam za enkrat samo zaključne točke za nastope. Kakšno pa je tvoje mnenje o tekmovanjih, takšnih kot je danes? Bila si del latinsko-ameriških in standardnih plesov, veš, kako je tam kruto, ampak kako je pa zdajle? Ja, jaz še vedno spremljam tekmovanja, veliko krat grem tudi na državna prvenstva. Imam eno zelo dobro prijateljico, Ano Eckart, ki trenutno v bistvu tudi živi, pleše v Italiji. V bistvu njeno življenje je ples. Sicer še tekmuje za Slovenijo, ampak se mi zdi, da je predvsem najbolj žalostno to, kar se dogaja, da recimo, ne vem, državni prvak na današnji tekmi v Sloveniji, potem pride čez en teden na tekmo v Italijo, nekam po svetu, kjer ga noben ne pozna, ga ne poznajo sodniki, trenerji in ga podprvak prehiti za 20 mest. Recimo, ne? Takšne stvari so se dogajale in mislim, da se še vedno dogajajo. Kar se mi pa zdi zelo žalostno na današnjih tekmovanjih je, da je pri večini skupin so samo finale. Ne? Plesalcev je veliko manj, kot jih je bilo včasih. Ko sem jaz tekmovala, smo imeli najmanj četrt finale, redko pol finale, sedaj pa je v bistvu na plesišču 7 plesnih parov. Ja, poznamo ta problem in težavo. In pravzaprav tukaj ne vidim luči na koncu tunela. Ne. Mislim, da so s tem povezani tudi stroški, veliko finančno breme na starših, mogoče premalo tudi teh sponzorstv in pa iskreno vse, meni se zdi, da je predragono. Je veliko bolj enostavno trenirati hip-hop? Veliko bolj. Več je svobode, svobode gibanja, svobode treningov, tudi manj stroškov, tako da... Kakšni pa so trendi hip-hopa zdajle? Obstaja toliko različnih stilov. Mislim, da so trenutni trendi predvsem te high heels, tudi hip-hop v visokih petah se je zelo razvil in pa predvsem to, da ni več tistega trdega hip-hopa, tako kot včasih, ne? Ampak je vse bolj ples, gibanje s telesom in... Se že meša tudi z ostalimi plesnimi zvrstimi. Ja, zelo, ja. Slediš to vse, vsemu temu, tem trendom? Sledim, pogledam, sicer sama se več ne izobražujem v teh vodah, ampak
sledim, pogledam, kaj je novega. Poznam tudi kar veliko plesalcev po svetu in v bistvu njih prečekiram malo. Prijavila si se tudi na tole video tekmovanje Akademije za ples. Bila si edina v kategoriji leten in standard. Ne? Zakaj meniš, da si bila edina? Ne vem. Je bilo tako, a ne, prikupna tekma, ne, mislim, šlo je za video tekmovanje, potrebovali ste posnetek vašega plesa v dolžini ene minute, ja. Nič kaj kunštnega, ne, a vendarle bila si edina v kategoriji. Kljub temu se mi zdi, da bi mogoče kakšen mlajši plesni par lahko ja. Poslal karkoli, ne. Jaz sem v bistvu to zagledala na Facebooku, bilo je velikokrat sponzorirano, nagrade so bile lušne in sem si mislila, zakaj pa ne. Tako kot ste rekli, 30 do 40 sekundni video posnetek sem poslala, plesala sem celo solo, ker trenutno pač nimam plesalca, sem zaplesala eno kratko sambo. Sem se pa tudi že sama spraševala isto, zakaj. Mogoče zato, ker so ljudje oziroma plesalci mislili, da je to samo za plesalce Akademije za ples. Da nisem mislila, da se lahko da tudi to, drugi prijavijo. Kdorkoli se prijavi, tako. Ja. Mm-hmm. Sem pa pogrešala tudi kasneje na prireditvi v Ljubljani na Kongresnem trgu, da bi na te slavnostni prireditvi zaplesal kakšen par. Latina, standardaš, ja. Da mogoče ta hearing, briefing ni bil ravno ja. Spretno narejena, ne, ampak ja. Sem ali, pogrešala koga iz svojih vod, no. Iz tvojih voda, ne. Tako. Omenila si, ja, Ano Ekart, ki je tvoja prijateljica. Je življenje plesalca nekako posebno, oziroma kakšno je tvoje življenje? Ti si, se mi zdi, kar dobro kombinacijo zbrala, a ne? Fizioterapijo. Če se pač v plesu ne izide, boš tako. Fizioterapevtka oziroma obratno. Jaz mislim, da je vseeno meni na prvem mestu bila izobrazba vedno. Tudi sama menim, da v bistvu je dobro, če imajo plesalci še vseeno nekega asa v rokavu, nikoli ne veš, kdaj pride poškodba kolena, česarkoli. Na vse zadnje vsi ne bodo postali trenerji pa sodniki. Tako da tudi Ano spodbujam, da še kljub temu, da je cele dneve na treningih, se ponoči uči in tudi sama še naprej nadaljuje faks. Sem je tudi obiskala v Molineli, kjer je dejansko življenje, njeno življenje v celoti prilagojeno plesu. Kaj svetuješ plesalcem? Kako paziti na svoj inštrument? Predvsem bi jim dejala, da naj izvajajo pravilne vaje, ustrezne vaje, tiste, ki jih potrebujejo za njihove mišične skupine, a ne? Krepijo recimo hrbtne mišice, trebušne mišice, raztezajo fleksorje kolka, kolena. V glavnem, da izvajajo pravilne, ustrezne vaje. In ne samo takrat, a ne, ko boli, ampak bolj preventiva tako, kot kurativa. Tako, ja. Leja, prinesla si nam neko fotografijo, ne? Kako rečeva, iz pol pretekle zgodovine. Ja, tole je neko tekmovanje v Riminiju, ne? Leto 2012. Tako ste vedeli. Imaš tukaj le napisano, malo sem te pa seveda tudi pogooglala, se vendarle pripravim na intervju, ker si še vedno v takratnem IDSF-u, ne? Si še vedno v Analex. Edino ne vem, kdo je plesalec. Plesalec je Kristjan Areh. Aha, okay. Moj zadnji plesalec. Tako kot ste povedali, ja, slika je iz Riminija, na eni tekmi, in mi je zelo pri srcu, v bistvu, ker se vidi, kako uživam. No. Imam zaprte oči in mislim, da je posnetek ravno iz Dunajskega valčka. Ja. Lepa obleka, kdo je kreator, se spomniš? Mislim, da Saša Pust. Saša Pust ne bi dejala, sem hotela dopolniti, da, ja, da je verjetno v tvojih časih se mi zdi, da je bila edina ja. Saša, ne? Ja. Ki vam je kreirala te lepe kreacije. Si kakorkoli nostalgična do teh časov? Sem, seveda. Sploh, ko gledam Ano na tekmovanjih, imam vedno solzne oči, res. Včasih mi je žal, da sem prehitro zaključila kariero, ampak v tistih časih je pač tako bilo malo tudi vpliv najstništva, prijateljev. Želela sem si mogoče več socialnega življenja in slučajno nismo našli hitro plesalca in se je zaključila. Ampak zelo rada pogledam. No. Tudi Zvezde plešejo recimo, tudi predstavo Jurija Batagela, Dance Amour. Tako da še vedno spremljam. No. Si skos noter v, ja. V akciji. Ko te takole gledam, se mi zdi, da si zelo odločna ženska, ki želi imeti kar stvari pod kontrolo. Me boš popravila ali imam prav? Ja.
imam rada stvari pod kontrolo, ja, rada se organiziram, splaniram naprej, ampak včasih pa se mi tudi zdi, da je bolj zabavno, ko se stvari odvijajo spontano. No, nimam nič proti. Ok, tudi tale najin intervju je bil precej spontan, kaj ne da? Leja, hvala, ker si bila gostja oddaje Parada plesa in naj se ti izpolni vse želje v novi sezoni. Hvala, enako. To je bila Leja Gabercu-Rankar in še prej Zarja Ferlinc. In to je bila Parada plesa. Še vedno edina oddaja v plesu na slovenskih televizijah. Plešite ponovno z nami čez 14 dni, ker veste, da je dan s plesom odličen dan. Lep plesni živjo, do prihodnjič.